Na sporedu pa je oddaja Kdo smo o nemških bombardiranjih Novega mesta med drugo svetovno vojno. Čeprav so napadali dozdevno vojaške cilje, je bilo najbolj prizadeto civilno prebivalstvo mesta. Te dni bodo v Dolenjskem muzeju, kjer smo posneli oddajo, pripravili razstavo z bogatim fotografskim gradivom o posledicah bomb in o obnovi mesta. Avtor oddaje je Ivan Merljak. Kdo smo? Grozote vojne. Koliko vemo o tem? Nikoli ne moremo spoznati in popisati vseh grozot, a zagotovo te najbolj prizadenejo nedolžno civilno prebivalstvo. Nam, povojnim generacijam, so v šoli drugo svetovno vojno na slovenskih tleh slikali kot partizansko epopejo in vedoč ali nevedoč zamolčali veliko drugega. Šele veliko pozneje smo izvedeli za bratomorno nasilje, revolucionarni in kontrarevolucionarni teror, za poboje civilistov na obeh straneh. In desetletja so minila, da smo kot družba lahko javno spregovorili o povojnih pobojih sonarodnjakov. Nič ali skoraj nič pa nismo izvedeli o trpljenju meščanov, ki niso bili del nobene strani, marveč zgolj civilisti na določenem ozemlju, dozdevno pomembnem za vojsko te ali one strani. In prepuščeni vsakokratnim vojaškim oblastnikom, ki so se kar nekajkrat zamenjali. Tak primer je tudi Novo mesto. Zaradi dozdevno pomembnih vojaških ciljev v mestu so nemška in pozneje zavezniška letala kar 17-krat bombardirala in raketirala mestno jedro in primestno okolje. Žrtev je bilo največ med meščani, civilisti, škode pa na javnih objektih in meščanskih domovih. Danes na ulicah Novega mesta ni sledi o ničemer. Le v Dolenjskem muzeju, v strogem središču mesta, pod kapitljem so zapisi, fotografije in drugi dokumenti o žrtvah, ruševinah, ljudeh in obnovi. Zakaj se je vse to zgodilo? Je mogoče izluščiti razloge za toliko bombardiranj mesta? To bomo skušali dognati v oddaji v pogovoru z zgodovinarko in kustosinjo muzeja Marjeto Bregar ter sodelavko muzeja, urbano arhitektko Natalijo Zanoški. Toda sezimo najprej globlje v zgodovino. Korenine Novega mesta brško ne segajo v bronasto dobo, ko nekatera znamenja kažejo, da so se tedanji prebivalci naseljevali v okolici sedanje lokacije mesta, ki je na okljuku reke Krke. Nič bolje ni bilo v rimski dobi in pozneje, ko na Dolenjsko pridejo naši slovenski predniki in naselijo plodno dolino Krke. Območje pridobi pomen šele v srednjem veku, ko se postopno pojavi potreba po ustanovitvi mestnega središča, ki bi imelo dominanten položaj znotraj širšega območja. Primeren prostor je bil na gričku na okljuku reke Krke. Zato natančno vemo, kdo je mesto ustanovil in kdaj, pravi kustosinja Marjeta Bregar. Tako, Novo mesto je ustanovil Rudolf IV. Habsburški 7. aprila 1365. leta, se pravi v 14. stoletju, in njegovo prvo ime je Rudolfsvert, poimenovano po njem. Tekom stoletij potem ime tudi spreminjalo in prav Novo mesto je od konca Avstro-Ogrske, se pravi od 1918. leta, konec prve svetovne vojne, od takrat naprej je pa samo Novo mesto. Vmes smo pa poleg Rudolfsvert v nemški obliki se je uporabljalo tudi še Neustädel, Neustadl, po slovensko pa tudi Rudolfovo. Kaj je bilo pa v času Rimljanov? V času Rimljanov, kot je meni znano, tukaj ni bilo naselbene imena. Ne? V bližnje je praetorum latobikorum, grebnje današnje,
in pa Drnovo, Neuvin Donum, se pravi, je šla cesta, ta rimska cesta od Emone, Ljubljane proti Sisku, Sisciji, ne? Pa verjetno, glavna smer se je bila na severu, tako ko je zdaj avtocesta nekje, ne? Tako, približno, ne, se tudi, ko so gradili to novo, bomo rekli, današnjo avtocesto od Ljubljane do Novega mesta, so potekala arheološka izkopavanja, tudi že 1958. leta, ko je bila zgrajena ta avtomobilska cesta med Ljubljano in Novim mestom, takrat bratstva in enotnosti, tako, so potekala arheološka izkopavanja in se je ugotovilo, da nekako gre približno cesta po rimski cesti. Urbani vidik nastanka pojasnjuje arhitektka Natalija Zanoški. Srednjeveška mesta, vemo, so nastajala na enih zavarovanih območjih. Tako je bilo tudi Novo mesto postavljeno na neko specifično lego, na okljuku reke Krke, na neki vzpetini in je bilo potem zavarovano tudi s mestnim obzidjem. To pomeni, v bistvu v začetku ob nastankih mest je bila ta varnost, ta varstveni moment mesta zelo pomembno za njegov nastanek. V resnici prejšnje naselbine v Novem mestu so bile malo drugje, to pomeni na sosednjem griču, na Marofu, ki je pa potegne malo bolj severozahodno od današnje naselbine. To pomeni, da so bile v bistvu, so bile seveda neke kontinuitirane naselbine, ampak v resnici mikrolokacijsko pa malo drugje, ker so se tudi spreminjale v bistvu neke poti, zelo pomembne so bile trgovske poti, tako v bistvu iz arheologije potem tudi v srednjem veku, pa verjetno zaradi tega vojaštva in tako naprej, ne, so se v bistvu potem iskale tudi neke druge lokacije, ki so bile glede na tehnologijo bolj zavarovale ali pa na drugačen način zavarovale ta mesta. Zanimivo mi zdi, da je ta vojaški, strateški pomen tega območja tisti, ki omogoči nastanek pravzaprav neke naselbine. Tako vojaški, jaz mislim, da imamo dva momenta. En je v bistvu ta vojaški za zavarovanje v bistvu območja ali pa širenje območij, tako so v bistvu nastajali tudi samostani, če razmišljamo, ne, na tem območju. Drugi moment je pa trgovski, ne, tržni prostori. Ne. Recimo sploh specifično za Novo mesto imamo zelo velik glavni trg, to pomeni, da je bil trgovsko tudi zelo močen. Ne. To pomeni, da je imel tudi ta drugi pomen. Zanimivo, vojna in mir. Vojna in mir, tako. Če nadiva črtico, potem pomeni to, da je strateški pomen nekega območja skozi zgodovino ves čas enak. To je zelo zanimivo vprašanje. Še povečuje se, ne? Lahko bi rekli, da ja, ampak hkrati pa mogoče včasih tudi kako mesto zgubi na pomenu. Ne? Mogoče tukaj tudi na primeru Novega mesta v tem smislu, ne? Ker po ustanovitvi se pač beremo v nekaterih tekstih, ne, da je bilo to gospodarsko zelo močno mesto, da se je lepo razvijalo. Potem pa pride v bistvu do turških upadov, potem ta obzidja, ki so bila narejena za predhoden način vojskovanja, to je bilo v bistvu s hladnim orožjem, so takrat zadostovala, potem se pa pojavi prvo strelno orožje in ta, recimo, ta obrambni zidovi so pretanki in v resnici to orožje že penetrira ta območja, zaradi tega recimo so ustanovili tudi mesto Karlovac. Zdaj, sicer so ga zgradili relativno pozno, v resnici par let potem, ko so se nehali turški upadi, ampak ko pa beremo v resnici, kaj se je gospodarstvo dogajalo z Novim mestom, takrat pa vidimo, da je v resnici zgubil na pomenu ravno zaradi ustanovitve mesta Karlovac. Zdaj, najprej, če opišem sem na hitro Novo mesto, recimo v tem smislu, v urbanističnem smislu, kako se je razvijalo. Kot sem prej povedala, v bistvu nekako gospodarsko malo zatone z ustanovitvijo mesta Karlovac. In potem nekako prvi tak vzgib neke rasti se v bistvu zgodi z prihodom železnice do Novega mesta. In v bistvu se je gospodarsko začelo pa mesto vse malo prebujati. Sicer ne do neke pretirane meje, ampak recimo lahko začnemo razmišljati ali pa gledati, kako se je Novo mesto, ki je v bistvu od srednjega veka pa do takrat ostalo več ali manj znotraj svojega obzidja, se pa tukaj v bistvu začelo širiti izven tega. Ne? Kdaj je prišla železnica? Konec 19. stoletja. V bistvu relativno pozno, potem se pa v bistvu še pred prvo svetovno vojno potegne železnica preko Krke, potem do Bele krajine. Novo mesto se je v bistvu začelo širiti torej s temi gradbenimi dejavnostmi in potem se je začelo v bistvu potem tudi razmišljati o nekih urbanističnih regulacijskih načrtih za Novo mesto.
Zdaj, čisto prvi regulacijski načrt nastane leta 27 oziroma 28 in ga pripravi takratni študent arhitekture, novomeščan, v Novem mestu rojeni Marjan Mušič, pod mentorstvom Jožeta Plečnika. Gre v bistvu za nek tak tipičen regulacijski načrt, kjer v bistvu se več ali manj ukvarja v resnici z ureditvijo prometa, ki takrat postane eno v bistvu pomembnejših tem v resnici urbanizma, že torej po prvi svetovni vojni oziroma v času med prvo in drugo svetovno vojno. Potem pa čisto zares leta 1929 arhitekt Rado Kregar pripravi prvi urbanistični načrt za Novo mesto. Meščani Novega mesta so veliko pričakovali od prihoda železnice, a je razvoj zamrl zaradi skorajšnje vojne. Železnica je bilo prvo okno v svet Novega mesta 1894. leta, potem pa tik pred prvo svetovno vojno 1914. leta, ko so pričakovali še širši razvoj mesta, ki ga bo prinesla železnica, se zelo zaustavi, ravno zaradi prve svetovne vojne. In namesto, da bi bil to gospodarski razvoj, povezava z hrvaškim območjem, dejansko vlaki vozijo vojaštvo. Polna štiri leta iz južne fronte na zahodno fronto. In šele po prvi svetovni vojni je malce večji razvoj mesta, vendar ne spet tako velik, da bi lahko rekli, da je gospodarsko mesto zelo močno. Saj je bilo tik pred drugo vojno industrija zelo slabo razvita, morda bi lahko temu rekli, da je bila malce razvita samo tekstilna industrija. In tako kot so takrat pisci v različne časopise pisali, je to bilo zgolj zaspano podeželsko mestece. Ne? Tukaj je živelo v samem mestu oziroma novomeški občini, kar bi lahko rekli danes območje Novega mesta in pa Kandije, malce več kot 4000 prebivalstvov in to je majhno mesto. Ne? Tako da je velik razvoj v gospodarskem in spet prometnem, trgovskem smislu, sploh industrijskem, absolutno po drugi svetovni vojni. Novo mesto je prvo svetovno vojno dočakalo razmeroma daleč od soške fronte. A vojna se je prebivalcev vendarle osebno dotaknila. V mesto, še zlasti pa v okolico, se je tedaj zateklo tudi veliko vojnih beguncev z Goriške. Novo mesto je takrat spadalo v državo Avstro-Ogrska, del Avstro-Ogrske in tudi, ko se je začela prva svetovna vojna, ta prva velika vojna, so tudi fantje in možje z območja Dolenjske Novega mesta seveda odhajali kot avstro-ogrski vojaki na različne fronte. Samem Novo mesto je bilo samo zaledje, tako da marsikdo izmed Dolencov še danes reče, vse tukaj pa ni bilo vojne, ne? Fronte ni bilo, ampak vseeno je doživljalo območje tiste vojne grozote preko informacij oziroma številnih umrlih mož, fantov, vojakov, ne, ki so pošta je prihajala črno obrobljena, ne, padel je ta in ta, umrl ta in ta. Ne. In seveda številni goriški begunci, ki so začeli na Dolenjsko prihajati v jeseni, množično v jeseni 1916. leta. Večinoma so se naselili pri kmetih, tudi jim pomagali z delom. Marsikdo izmed njih po koncu prve svetovne vojne, se pravi nekje konec leta 1918, se ni vrnil nazaj na Goriško, na tisto širše območje okrog Gorice, ampak je svoj rod nadaljeval tukaj. Zlasti zanimivo je, da takrat potem na Goriškem ni bilo slovenskih šol, ne, in je kar nekaj otrok, so družine pustile tukaj, so nadaljevali šolanje, med njimi recimo tudi brat Ivana Čarga, se pravi Čargova družina, slikar Ivan Čargo, ta družina je tudi pribežala sem jeseni 16. leta, so ostali tukaj in se potem je Vladimir Čargo tudi izšolal. Tako da po koncu prve svetovne vojne, Avstro-Ogrska razpade, ustanovi se nova država Slovencov, Hrvatov in Srbov, oktobra 1918, 1. decembra se združi s kraljevino Srbijo, nastane kraljevina Srbov, Hrvatov in Slovencov in po letu 1929 kraljevina Jugoslavija. In pravi tudi to območje preživlja obdobje različnih držav, različnega ustroja in se približujemo počasi drugi svetovni vojni. To, da bo vojna, je bilo najmanj sem jasno, že tam ne, poznih 30-ih let.
Tako, to, da bo vojna, se je pričakovalo, mogoče mali človek, ko temu rečemo, ni si hotel tega priznati ali pa tega slišati, ampak nekateri tudi Dolenci so bili že udeleženci španske državljanske vojne, vedeli so za Gerniko napad nemških letal na to mestece in strahom so pričakovali, kaj se bo zgodilo. Že z začetkom vojne, 39. leta, ne, je bil že znak, da se bo pa nekaj strašnega res zgodilo. In potem ta 6. april 1941. leta, ko so nemška letala bombardirala Beograd, takrat je bila ravno svetna nedelja, mislim, da 6. april, so prvič ljudje zastrigli z ušesi, bi rekli, nekaj hudega se pripravlja, pa tudi nekaj mesecev prej je bil že kar ta slab znak, ko so moške upoklicali, mobilizirali na orožne vaje Vojske kraljevine Jugoslavije. In potem, nekako po tem 6. aprilu, je vojska, kot da se ne zna braniti oziroma da ni možnosti braniti se, počasi razpadala. In že v začetku aprila 41. leta je v Novo mesto prišlo nenadoma ogromno vojaštva. V osnovno šolo in pa meščansko šolo se je naselil štab ene od divizij. Ampak umikajočega se jugoslovanskega vojaštva. Tako. Prihajali pa so v Novo mesto tudi mobiliziranci, ti prostovoljci, bi rekli, ki so poskušali ustvariti močne enote oziroma da bi se zorganizirali in šli v pomoč, bi rekli, Beogradu. Delovala je tudi v gimnaziji suhopotna stanica, ki naj bi podpirala, pač neko nudila podporo tem možem, jih oblekla osnovno vojaško opremo, dala, ampak bistvo je bilo, da so bile tudi nekatere vojaške institucije tukaj, kajti Vojska kraljevine Jugoslavije je bila kot enota prisotna že od 1931. leta tukaj v Novem mestu v stari gimnaziji. Ni bila tako zelo velika, ne? Ampak to vojaštvo, kot sem rekla, se pojača v teh aprilskih dnevih, sploh z mobiliziranci, kot ste omenil, da se umika stara jugoslovanska vojska, ne? In zato je bilo stacionirano tukaj v Novem mestu veliko vojaštva, vojaške opreme, mobilizirana je bila tudi živina, volovi, konji, se pravi, te oprežne živine je bilo ogromno, vojaštva ogromno. Krati pa je še takrat se ustavil na bršljinski železniški postaji vlak, ki je bil na poti iz Bolgarije proti Nemčiji. Z podporo živili, se pravi, vozili so vino, bolgarska jajca so tudi v spominu ljudi zelo prisotna. Ampak nekje okrog 10. aprila so pa že ugotovili, da bo prišlo do razpada stare jugoslovanske vojske, kar se dejansko potem zgodilo šele 17. aprila. Se pravi, vojska je razpadla, možje, fantje so se vračali, vojna je konec. Tudi nekateri meščani, ki so se umaknili iz strahu pred morebitnim napadom, ne, kajti ljudje so razmišljali o tem, ne, če je bil Beograd, kjer je bilo veliko vojaštva, napaden iz zraka, verjetno bo tudi Novo mesto, ker tukaj je pa nekako preveč vojaštva. Že takrat je tudi protiletalska zaščita delovala, oglašala si je sirena, ki je bila na novomeškem Rotovžu, ampak tega dne, ne, ko je potem dejansko do napada prišlo, se pa za čuda sirena ni oglasila in sreča v nesreči je bila, da so v tej noči iz 10. na 11. april mesto zapustili pripadniki Vojske kraljevine Jugoslavije, se pravi, skoraj da postane prazna tako poslopje gimnazije, kot tudi poslopje osnovne meščanske šole, manjše število nekako še ostalo. Ne. In kot sem rekla, ljudje so bili prepričani, se vojna tukaj ne bo razplamtela, ne bo nič hudega, ker je bil velikonočni petek. 11. aprila so imeli ljudje povsem druge skrbi. Zanimiv pa je bil ta vlak z bolgarskimi jajci, ne, kajti takrat se barvajo jajca, pirhi. In kot so mi ljudje pripovedovali, so si takrat naredili veliko zalogo teh jajc, tudi vina. Prihajali so z vozički, z vozovi iz podgorjanskih vasi, tako da je bilo kar malo tako veselo razpoloženje. In povsem nepričakovano je zaokrožilo nad mestom iz smeri Ljubljane nekaj nemških letal, štuke, in ljudje so pogledovali v zrak, kot sem omenila, sirena se ni oglasila, ne, bodo samo, ker letalo so pa že prej preletavala mesto, tudi zaradi tega, ker je bilo vojaštvo tukaj, ne. Nič se ne bo zgodilo, že so začele padati bombe, strašen piskajoč
tuleč zvok teh štuk, ne, je napolnil ušesa ljudi. Strmoglavcu, tako so v strmoglavem letu odmetavali, odvrgli bombe. Zadeta je bila osnovna šola, pričela je goreti, ljudi je bilo zelo strah, ker so videli, da je bilo tudi strelivo naloženo tam okrog. In šola je gorela dva dni, ker se je žgalo tudi to strelivo. Druge stavbe direktno niso bile zadete, so pa seveda delci letalskih bomb, delčki streliva leteli daleč naokrog, tako tja do pokopališča Ločna, do frančiškanskega samostana, se pravi en širši krog. Bilo je v tem napadu ali zaradi napada posledic mrtvih 6 ljudi. V glavnem so bili to vojaki in ena civilna žrtva. Zanimivo je to, da so Nemci vedeli, kaj morajo obstreljevati, oziroma prišli so tudi zamikom, ker se je vojska že umaknila, ampak vendarle. Že predtem je bilo odločeno, da bo to območje zasedla italijanska vojska, ampak bila je malce prepočasna, zato so jo prehiteli Nemci. Nemci so skozi Novo mesto se peljali že tudi dan dva prej, ko so šli ustanoviti neodvisno državo Hrvaško. 10. aprila so se tukaj samo ustavili in potem bili nekaj dni tukaj in v tem aprilu, nekje do 23. aprila, se zelo izmenjujejo italijanski in nemški vojaki. Prepričana sem, da so vedeli obveščevalci, da je tukaj tudi stacionirana, da je stacioniran štab in nekatere enote stare jugoslovanske vojske. In ko hočeš po vojaško nekaj zasesti, si pripraviš tudi teren. Nažalost pa najpogosteje tukaj trpi civilno prebivalstvo. Po načrtu napadalcev za razkosanje kraljevine Jugoslavije je vsa Dolinska, torej območje južno od Save, pripadlo italijanskemu okupatorju. Kdaj so potem Italijani zasedli Novo mesto? Kajte, Novo mesto je bilo drugo največje, ne, v tako imenovani Ljubljanski pokrajini. Tako je. Italijanska in nemška vojska se je v Novem mestu nekako izmenjavala do 23. aprila, ko pridejo za več kot dve leti sem italijanski vojaki, se pravi zasedajo Novo mesto. Novo mesto je vključeno 3. maja v Ljubljansko pokrajino, kot ste omenili, je to drugo največje mesto za Ljubljano znotraj Ljubljanske pokrajine. In italijanska vojska tukaj potem v naslednjih dveh letih uvaja okupacijsko oblast, izvaja ukrepe s ciljem italijanizacije in pa fašizacije celotnega, tudi tega območja, s svojimi institucijami tudi. V Novo mesto pride močna pehotna divizija iz Sonco, tudi tukaj, se pravi, Novo mesto postane tudi vojaško središče. Mesto se napolni ne samo s tem vojaštvom in z prebivalci, ki so tukaj že živeli, ampak tudi za nekaj 100 oseb, ki so pribežali preko okupacijske meje, kajti na proti vzhodu, proti reki Savi, se je vzpostavila nemško-italijanska meja. In da ne bi bili tam ljudje izgnani, so mnogi pribežali na italijansko okupacijsko območje. Nov val beguncev, podobno kot v prvi svetovni vojni, ne? Ljudje so pač razmišljali, da bo italijanski okupator bolj mil, da ne bo tako hudo, kot so nemška okupacijska oblasti takoj izganjala ljudi v koncentracijska taborišča. In v teh letih so se nekako tudi ljudje navadili na to italijansko oblast. Seveda italijanska letala so preletavala Novo mesto, ampak Novo mesto ni bilo bombardirano takrat v teh do jeseni 43. leta. Podgorjanske vasi so bile, nekatere ja, ampak počasi tudi italijanska oblast začne izvajati bolj hude ukrepe, povračilne ukrepe, sploh od pomladi 42. leta naprej, ko se tudi razvije oziroma pride do razmaha partizanskega odporniškega gibanja in se Italijani bolj osredotočijo na vojaške postojanke znotraj določenih krajev in so potem s pomladi že Novo mesto, podobno kot Ljubljano, to marsikdo ne ve, obdali z bodečo žico in vojaškimi utrdbami. Se pravi, tudi Novo mesto postane neprehodno za običajnega prebivalca oziroma ljudi, morajo imeti propustnice, vzpostavijo bloke, prehod iz mesta je dejansko in v mesto onemogočen, vkolikor ni imaš posebnih dovolilnic. Tudi znotraj celotne ljubljanske pokrajine si lahko potoval samo z propustnicami, dovolilnicami.
In ta razmah partizanskega gibanja je povzročil tudi, da so bili ti ukrepi, kot sem rekla, hujši. Začne se na žalost streljanje talcev, izgon civilnega prebivalstva v koncentracijska taborišča in to je najbolj množičen povračilni ukrep proti civilnemu prebivalstvu. Ne? Številne izženejo v taborišča, kot so Rab, Treviso, Gonars, kjer bolj, ko se bližamo italijanski kapitulaciji, se pravi začetku jeseni 43. leta, se kdor je uspel preživeti te grozote, ljudje počasi tudi vračajo. Seveda ne smem pozabiti omeniti tudi dvojezičnosti, ne? Uvedba italijanskega jezika v vse pore življenja pride do pomankanja življenjskih potrebščin, uvedejo se karte, podobno kot za ostala mesta, ki jih pač zasede tuja vojska. In bližamo se obdobju kapitulacije Italije. 8. septembra 1943 italijanska vojska kapitulira. Padec fašizma in nekaj dni pozneje kapitulacija italijanske vojske je v mnogih meščanih zbudila upanje, da bo vojne zdaj konec. A ta se je pravzaprav še zaostrila, pravi zgodovinarka Marjeta Bregar. Nemčija je takoj prevzela potem italijansko okupacijsko območje na Slovenskem. 10. septembra ustanovijo operativno cono Jadransko primorje, ki vključuje tudi Ljubljansko pokrajino v tem smislu. Ne? V Novem mestu jih tedaj še ni bilo, se pa že prične preletavanje nemških letal v tem obdobju. Ko pride do kapitulacije Italije, že 9. septembra pridejo v Novo mesto partizani, partizanska vojska, ki vzpostavi oblast in razoroži. Do 10. v dveh dneh razorožijo v dogovoru italijansko vojsko, ki se potem umika v smeri proti Kočevju. Nekako lahko rečemo, da 10. septembra pozno popovdne ni več italijanske vojske v Novem mestu. Z italijansko vojsko zapustijo mesto tudi protikomunistične enote. Tako da je recimo Slavica Moškon v svoj dnevnik zapisala, da ob tej kapitulaciji, ko so poslušali ljudje, da kaj se bo zgodilo, se je marsikdo prehitro veselil, da bo sedaj pa vojne konec. Ona je pa zapisala, da vojna se je šele dobro začela. In bili so mitingi, veselje po dveh letih in pol tuje vojske, se pravi neko svobodo kljub vsemu, hkrati se je pa začelo to za novomeščane tudi zelo težko obdobje jesen 43. Mobilizacija sprva v partizansko vojsko, če malce preskočim potem kasneje že, ko Nemci zasedejo Novo mesto 21. oktobra, tudi represalije, se pravi do takrat nekako z partizanske strani, potem pa z nemško domobranske strani, trpi pa predvsem civilno prebivalstvo. In v tej luči moramo potem gledati tudi na te bombne napade, ki so bili že v septembru. Tako, prvi je bil 14. septembra 43. leta. No, spet v naslednjem tednu po kapitulaciji. Tako, nemška vojska je nekje konec septembra potem začela ofenzivo v štirih fazah, ampak predtem je pa pregledovala teren, na katerem bo pač začela to ofenzivo, da bo osvojila to območje in nekatere kraje bombardirala. Med njimi tudi Novo mesto, pa bil je bombardiran tudi Šentjernej. In potem 14. septembru, v tem obdobju še vedno partizanska vojska, tista, ki ima oblast v Novem mestu. Ne? In v septembru drugi že poteka ofenziva v štirih fazah in četrta faza te velike nemške jesenske ofenzive je pa ofenziva na območju Ljubljanske pokrajine, ki se začne z 21. oktobrom. Ne? Do takrat je partizanska oblast v Novem mestu, se pravi tukaj je prisotna partizanska vojska, nato pa prihod nemške vojske in zelo hudo obdobje za prebivalce Novega mesta. In, kam se pa partizani umaknejo? Partizani se umaknejo na obrobje Novega mesta in potem do konca vojne, se pravi do maja 45. leta, ko je tukaj nemško domobranska postojanka v samem mestu, so partizani, partizanska vojska v obrobju in dostikrat upadajo v samo mesto, se pravi, da so bitke kljub temu precej hude, ampak mesta pa partizanska vojska v tem obdobju ne zavzame. Se pa potem po 14. septembru zgodi še en letalski napad, 43. Ta je bil pa 3. oktobra na nedeljo, še hujši. Če morda malce
opišem, kaj se je dogajalo 14. septembra. To je bil torek. Vedeti je potrebno, da so se vmes že večkrat da se je večkrat oglasila sirena. Vkolikor je zmanjkalo električnega toka, pa so zvonovi bili plat zvona, se pravi, da so pripravljali ljudi na možnost letalskega napada. In tudi tega dne se je sirena večkrat oglasila in letala so pa sedaj priletela iz smeri letališča Cerklje, Skopice, in kot viri govorijo, kot ljudje pripovedujejo, je 6 nemških štuk takrat bombardiralo Novo mesto. Ampak glede na to, katera območja so bila samega mesta napadena, bi lahko govorili, da so bili cilji za nemške pilote jasni in znani. Se pravi, tam, kjer je imela pozicijo ali pa so bili položaji partizanske vojske, štabi, to je bil, kot beremo, hotel Metropol takraten, novomeško sodišče, potem tudi stavba, v kateri je bila žandarmerijska bivša postaja in je zdaj bil tudi noter nek štab, kjer so obedovali, to je bil hotel Koklič, ne, in večina teh stavb je bila zadeta, ne pa vse, in je nažalost so trpela tudi poslopja privatna, se pravi, civilnega prebivalstva, tako da je v tem napadu skupno bilo ubitih 32 ljudi, nedolžnih žrtev tega napada. Ampak to pomeni dvoje, ne? Prvič, nekaj so sicer lahko sklepali Nemci, druga stvar je pa to, da so imeli verjetno spet dobre obveščevalce. Ja, to se marsikdo tudi sprašuje, tudi ljudje so se, to se da razbrati iz dnevniških zapisov. Prost Čerin je tudi pisal dnevnik spomine, ki so hranjeni v Nadškofijskem arhivu v Ljubljani in on je tudi zapisal, da so se ljudje zelo spraševali, kako to, da so bile točno te lokacije. Ne? Gotovo je obveščevalna služba opravila svojo nalogo, ampak po drugi strani nekateri so govorili, da je to zgolj in samo zaradi prisotnosti partizanske vojske tukaj in da zato je nastradalo tudi civilno prebivalstvo. Spet po drugi strani pa je Prost Čerin zapisal, da tukaj pa spet takoj po kapitulaciji Italije je bilo večje število partizanske vojske tukaj prisotne. Kasneje pa ne toliko več v dneh naprej, ne, da jih ni bilo toliko, da bi bil ravno to lahko spet razlog. Ne. Lahko je bilo to tudi priprava terena za nemško jesensko ofenzivo. Ne, se pravi, tudi v tem umestnem času, 14. septembra 43. prvi napad nemških letal, umest partizanska vojska razstreli pomembno komunikacijo in to je bil železniški most z vlakovno kompozicijo na njem, da bi onemogočili prehod nemški vojski na jug, tankov in tako naprej. In večina ljudi, kot berem, poslušam, si je domišljala, da je to nekako zaključeno. In da novega napada ne bo prišlo. Ampak kljub temu se je zgodil očitno. Nekateri so razmišljali tudi, da spet zato, ker je še vedno bila prisotna partizanska vojska, lahko pa tudi samo priprava terena na zavzemanje tega območja. In že po prvem napadu je ljudi postalo zelo strah in so po tem napadu 14. septembra množično meščani zapustili mesto, se odselili k sorodnikom v bližnje vasi, veseli so bili, da so sploh imeli kamiti, tako da ta bombni napad na nedeljo 3. oktobra, bil je lep dan, ni bilo tako veliko ljudi v samem mestu, bil je pa hujši napad, tudi kar se tiče materialne škode, neprimerno večje, ampak žrtev pa v primerjavi z velikostjo napada, ne, z tem, kako je bil razsežnostjo tega napada, ni bilo tako veliko. Ne. Če je bilo 14. septembra 32 mrtvih, je bilo zdaj 31 umrlih. Je pa mesto bilo neprimerno bolj poškodovano. Pa ne smemo pozabiti tudi na lep jesenski dan. No, Dolenjska je vinorodna dežela in to je bil tudi že čas trgatov. Po prvem nemškem bombnem napadu na Novo mesto ter njegovi italijanski zasedbi so organizirali začasno obnovo. Potem, ko zasede italijanska vojska Novo mesto, je tudi to območje, ki je bilo bombardirano, se pravi šolsko poslopje,
sama financirala in so obnavljali, saj so potrebovali to poslopje. V šole so običajno nameščali vojaške bolnišnice in tudi tukaj je bilo tako, tako da je v celotno zasedben čas ta do kapitulacije bilo v tej stavbi, ki so jo dokaj dobro obnovili, vojaška bolnišnica italijanske vojske. In tudi potem, ko nemška vojska zasede Novo mesto, je naprej tukaj bolnišnica in dokončno je ta stavba potem obnovljena in predana spet namenu šolstva v letu 1953, ko je tudi dejansko Novo mesto v večji meri deležno obnove. S temi nemškimi letalskimi napadi po kapitulaciji Italije je pravzaprav mesto do konca vojne skoraj da ni bilo več predmet vojaških oziroma sovražnih dejanj, ali ne? Po nemški zasedbi Novega mesta 1943. leta, se pravi 21. oktobra, Novo mesto ni bilo bombardirano strani nemške vojske. Bili so partizanski upadi, saj partizanska vojska je bila imela pozicije v okolici samega mesta. Je pa samo mesto oziroma meščani so morali nekaj storiti po tem nemškem bombardiranju septembra in oktobra, da so lahko sploh imeli neko zavetje, se pravi, da so saj približno uredili, bomo rekli, pospravili ruševine in to jih je pozvala tudi mestna oblast. Takrat je bil župan Zdravko Kalan, da pospravijo ruševine izpred svojih hiš, se malce uredijo in to je bilo ravno že spomladi 44. leta, se pravi, da ljudje poskušajo kljub vojnim razmeram urediti si svoja bivališča, kolikor so lahko, tako da so številne ruševine hiš z ulic cest odvažali k reki Krki, kjer so nasipali to območje, da ne bi reka Krka poplavljala, to je novomeško območje, ki se mu reče na Loki. In v tem času, se pravi pozno spomladi, poleti 44. leta, so v Novo mesto prihajali tudi konzervatorji spomeniško konzervatorskega urada iz Ljubljane. To sta bila dr. France Messesnel in pa avstrijski sodelavec inženjer Hans Dolenc, ki sta na srečo tudi fotografirala samo mesto, tako so nam poznane tudi fotografije, vemo, kako je bilo mesto poškodovano, ne samo po oceni načrtov, ki so jih naredili arhitekti, ampak tudi vizualno, se pravi dokumentarne fotografije. Kajti konzervatori so bili poklicani za to, Novo mesto je bilo staro mesto z obzidjem, ki ga je bilo potrebno zavarovati, ne pa si dovoliti, da se poruši vse, kar je bilo porušeno in kar naj bi tudi kakšen arhitekt sam porušil za da pripravo novega urbanističnega načrta, ne, novega razvoja mesta, da se ga nekdo zavaruje. No in ravno ti konzervatorji so bili tisti, ki so naredili nek načrt, pravilo igre, ki naj bi ga potem novi načrti obnovitveni tudi upoštevali, da se to mesto zavaruje. In to je bilo, bi lahko rekli, hvala Bogu, da se je to zgodilo, da je mesto obstalo in bilo potem po vojni obnovljeno, kot je tudi še danes in tudi po sami končani vojni in pa tudi že med vojno so ljudje pisali tudi zapise, kako so imeli poškodovano hišo. Tako kot danes, ko se zgodi naravna ali kakšna druga nesreča, oblast poskuša pomagati in tudi že jeseni 43. leta so zbirali informacije, kako so posamezni lastniki oškodovani, ne samo preko smrtnih žrtev, se pravi izguba svojcev, ampak tudi materialna škoda in so prve finančne dregljaje, bi rekli, pomoči prejeli že jeseni 43. leta. Še več pa potem tudi v letu 44, ko je novomeška oblast, kot sem našla v novomeškem arhivu zapis, tudi najela kredit za pomoč tem ljudem v materialnem smislu, nabava materiala za obnovo, kot tudi živila za preživetje samo, ne. Dejansko pa je stekla potem ta realna obnova, bi rekli, praktična v povojnem obdobju in dokončno šele nekako 10 let po koncu vojne. In kot zanimivost lahko sam še povem, kaj je razbrati iz popisov vojne škode, ki so jo opravljali v poletju in septembru 45. leta. Ljudje so prijavljali vse mogoče, vse, kar jih je oškodovalo. In tisto, kar dejansko težko verjameš, je, da je svojec dobil neko odškodnino po umrlem sorodniku, vkolikor je
bil ubit direktno od nemškega letalskega napada. Vkolikor je oseba umrla za posledicami, ni bil upravičen do odškodnine, ne? Kar je pa kar presenetljivo, bi rekli. Ne? Ampak, spet malo ampak, ne? Ta ampak pomeni to, da 45. leta Nemci in vsi zavezniki njihovi oziroma kvizlingi, kot pravimo, se začnejo umikati proti zahodu. Tedaj pa se vključijo tako imenovana zavezniška letala, ki napadajo. Partizanska in zavezniška. Ne? Prvi zavezniški napad na Novo mesto se je zgodil že 29. maja leta 1944. Potem tako napadena je bila bršljinska železniška postaja, kajti zavezniki so v osnovi bombardirali strateške cilje, komunikacijske, se pravi prometnice, ne, predvsem železnice, ki so bile... To niso bili več bombni, pač pa raketni. Raketni, to so bila raketiranja, tako, obstreljevanja, ki so se potem ponovila malce v jeseni 44. leta, še v močnejši obliki pa potem dogajala v letu 45 in lahko rečemo, da v zadnjih 4 mesecih druge svetovne vojne je bilo Novo mesto oziroma predvsem okolica Novega mesta, ne toliko samo mesto, raketirano, napadeno, neprimerno večkrat kot v obdobju Nemške oziroma v obdobju od 41 do pomladi 45, ampak bilo je pa na srečo manj smrtnih žrtev in manj materialne škode. Ne? Skozi celotno vojno, glede na informacije v arhivskih virih, v dnevniških spominskih zapisih, nekako preštela, da je bilo Novo mesto bombardirano, raketirano, obstreljevano vsaj 17-krat. In kot sem že omenjala, najhuje je bilo tako prizadetost civilnega prebivalstva kot stavbnega jedra mesta v nemških letalskih napadih, najbolj številčno pa potem seveda v zavezniških in pa tudi 45. leta partizanskih letalskih napadih. Sam center je bil napaden februarja 45. leta in delno marca. Ponovno je bila raketirana osnovna šola, kajti potem, kot sem že omenila, je v tem poslopju bila stacionirana pa nemška vojska in tudi v okolici imela nameščene barake, kjer so seveda je bilo strelivo in tako naprej, se pravi oprema in obveščeni so bili letalci gotovo, da je tam tudi ta pozicija, tako da je 21. februarja bila šola ponovno raketirana, tudi območje današnjega Novega trga, kjer je tudi bila verjetno neka vojaška oprema, je bila v marcu raketirana, sicer so pa pretežno zavezniška in partizanska letala obstreljevala in raketirala primestna naselja, kot so Bršljin, Grm, Žabja vas, Ločna, v tem v zadnjih 4 mesecih leta 45. Tako. Prava obnova Novega mesta se je seveda začela šele po vojni. Kako je bilo s tem? Nemci so bombardirali, potem so pa zagotovili obnovo. V bistvu bi to razdelili v bistvu nekako na dve ravni. Ne? Ena je v bistvu ta, ki je... Si predstavljamo, ne? Bomba pade na mesto, torej nekatere stavbe se porušijo, na druge padejo drobci, šipe popokajo, meti popokajo in tako naprej. In prva stvar je tudi treba v resnici zagotoviti, če ne drugega, prehod prometa. To pomeni, ne? Stavba se zruši na cesto, ceste v mestnem jedru so zelo ozke, če hočemo v bistvu vsaj osnovno funkcioniranje mesta, moramo najprej rešiti te ruševine, potem pa ugotavljati, kateri objekti se še dajo v resnici prenoviti, kateri se ne dajo, kateri je smiselno, ne, in tako naprej. Ljudje so si pa verjetno že želeli v bistvu vsaj tiste objekte, ki se jih je dalo prenoviti, da se jih prenovi. Kaj točno, čisto specifično za posamezno hišo med vojno, v resnici ne vem, kako je potekalo to sodelovanje med Nemci pa z lokalnim prebivalstvom. Lahko pa rečemo, da že leta 1944 arhitekt Božidar Gvardjančič pripravil načrt obnove za mestno jedro. Ta načrt je pa v resnici brutalen, če ga pogledamo. Ne? On enostavno v resnici odstrani iz tlorisa Novega mesta tiste porušene objekte, zraven se privošči odstranitev še nekaterih neporušenih in potem dobi v mestnem jedru med Rozmanovo ulico in med ulico Majvrti eno čisto čistino, v katero si v resnici dovoli postavljati čisto drugačen v bistvu koncept mesta. Ne? Če vemo, da so v bistvu srednjeveška mesta bila združena,
da so bile ulice ozke, redke razširitve oziroma samo posamezen trg, in zaradi tega so bila ta mesta v drugi svetovni vojni tudi v bistvu zelo, kako rečemo temu, izpostavljene tarče oziroma če so bombardirali ta mesta, v resnici so sovražniki dosegli zelo velik učink. Ne? Že pred vojno pa so arhitekti razmišljali o drugačnih načinih urbanizma in ta urbanizem več ni bil zgoščen. To pomeni, šlo je v bistvu potem za posamezne objekte, večje objekte, ki so jih postavljali v resnici v razmakih, vmes s parki ali s širokimi cestami. Šlo je v bistvu na eni strani za en čisto oblikovno ali pa neko ideologijo, po drugi strani pa če beremo tekst Franceta Tomažiča, pa lahko gotovimo v resnici, da je ta modernističen pristop mogoče hkrati nastajal s to mislijo na grožnjo, s tem predvidevanjem v bistvu na dogodke druge svetovne vojne, kajti vemo iz prejšnjih vojn, Marjeta je že prej povedala, ne, bombardiranje Gvernike med špansko državljansko vojno, tudi japonsko-kitajske vojne, ne, mesta so v bistvu takrat že stradala, ne, in vedlo se v resnici ta napoved, kaj bo sledilo vsem v bistvu evropskim tudi svetovnim mestom in zato so arhitekti že takrat razmišljali, kako bi v resnici reševali mesta, da ne bi bila tako ranljiva v resnici. Ne. Ampak ne, ta načrt se ni uresničil. Seveda ne, ta načrt se ni uresničil, tudi ne vemo točno, če bi bil sprejet, tako da ostaja v veljavi do leta 45, v bistvu Kregarjev načrt iz leta 29. Kolikšna je bila škoda na mestnih objektih, smo vprašali arhitektko Natalijo Zanoški. Zdaj, koliko je bilo poškodovano novo mesto, lahko razberemo v resnici iz dveh načrtov, ki so bili pripravljeni za novo mesto. Eno je nastalo, v resnici ne vemo točno, ker ima načrt dva datuma, en je z maja 45, en pa z januarja 44 v Svinčniku in tudi imamo tu neznanega avtora. Sklepam pa, da je v bistvu to pripravil arhitekt Božidar Gvardijančič, ki je pripravljal tudi načrte za medvojno obnovo novega mesta. No in na tem načrtu, ko vidimo neki sek novega mesta, torej njegov tloris in pa potem hiše, ki so nekako postavljene v tri kategorije. Ena kategorija so bile neporušene stavbe in potem poporušene stavbe in popolnoma porušene stavbe. Sami se lahko predstavljamo, nekaj pa v bistvu nam tudi fotografsko gradivo recimo služi k prepoznavanju v bistvu te nastale škode. Drugi načrt, ki je pa nastal v bistvu na isto temo, je bila pa v resnici podloga arhitektu Hermanu Husu, ki je po vojni tudi naredil tri variantne različice regulacije ali pa ureditvenega načrta novega mesta. No, njegov načrt je v bistvu nastal leta 46 in zdaj razlika od prejšnjega načrta je pa ta, da prejšnji v resnici ocenjuje samo škodo. Ta načrt po resnici že predvideva neko smiselnost prenove samih objektov, tako da imamo v bistvu na načrtu hiše, ki so označene spet v treh kategorijah. Ena so v bistvu stavbe, ki so bile nepoškodovane ali pa minimalno poškodovane, potem druge, ki so bile sicer teže poškodovane, pa se njihova obnova splača, tako je pač definiral, in pa potem tretje, ki so tako poškodovane, da se njihova prenova pa ne izplača. Zdaj, če v bistvu primerjamo nekak, recimo neke procente, seštejemo število hiš in potem v bistvu glede na kategorije povlečemo procente, lahko ugotovimo, da je bilo v bistvu bolj poškodovanih objektov iz obeh načrtov nekak med 15 in 18 oziroma 19%, poškodovano je bilo pa približno tretjino recimo stavbnega mestnega tkiva. Zdaj pa, če to primerjamo, če damo to v širši kontekst, ne, recimo seveda osebne izkušnje ljudi so pač težke, ne? Ne moramo si predstavljati, kako je bilo to bombardiranih in potem se dosti govori, da je bilo novo mesto zelo poškodovano. Ne? Potem po resnici, če primerjamo to z eno Nemčijo ali pa Japonsko, ne? Kjer pa se mi zdi, da so si zavezniki dovolili kar konkretna bombardiranja podnevi Američani in potem so v bistvu neke študije, ki sem jih prebrala, omenjajo, da naprimer 30 večjih mest v Nemčiji je doživelo 70% poškodovanost mestnih jeder. To pomeni, da so se mestna jedra, v resnici ne vem, Nürnberg, Dresden in tako naprej, gradila po vojni na novo. Tudi če upoštevamo dozdevne vojaške razloge za bombne napade na novo mesto, ni mogoče zanikati, da je največ škode utrpelo civilno prebivalstvo novega mesta, gmotne in duševne.
Letalski napadi so imeli velik ustrahovalni psihološki pritisk, predvsem na civilno prebivalstvo. In gotovo je bombardiranje v času druge svetovne vojne dogodek, so bili dogodki, ki so se Novomeščanom, ki so vojno priživeli tukaj v samem mestu, najbolj vtisnili v spomin oziroma kot nekaj najbolj groznega iz vseh teh vojnih let. In marsikdo si ob zvoku letal, rušenju hiš, zdrznil vse življenje. Med njimi tudi Rija Bačar, ki se spominja in ki je povedala: "To so bile štuke, jaz imam tisti zvok, zvok imam v ušesih. Ali pa če pridem kam, ko podirajo hišo, vonj po bombardiranju čutim jaz, od tistih ceglov pa do vsega tega." To je bila oddaja Kdo smo? O letalskih bombnih napadih na Novo mesto med drugo svetovno vojno. O tem sta govorili zgodovinarka in kustosinja Dolenjskega muzeja v Novem mestu Marjeta Bregar in sodelavka muzeja, urbanistka, arhitektka Natalija Zanoški. Oddajo sva povezovala Ambrož Kvartič in Eva Longika Marušič. Tonska mojstrica je bila Klara Otorepec, avtor oddaje je Ivan Mrljak. Oddaj lahko spet prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.